Lepo pozdravljeni, lepo je biti v družbi našega gospoda, lepo je biti povezan v duhu. Danes smo peli o imenu Jezus. Čudovito ime imaš, mogočno ime imaš. In to ime je tisto, ki dela spremembe v naših življenjih. Zadnja dva tedna smo se sprehodili skozi prvo poglavje pisma Rimljanom in vrstica ključna je bila: ne sramujem se Evangelija, saj vendar Božja moč v rešitev vsakomur, ki veruje. Danes si bomo pogledali to mogočno ime Jezus in naslov današnje pridige je: moč je v imenu Jezus. Imena so bila skozi zgodovino izredno pomembna. Spomnimo se stare zaveze, kako je Bog vsakemu dal ime. Celo spreminjal je imena. Saraja v Sara, Abram v Abraham, Jakob v Izrael. Kajti vsako to ime je nekako nosilo značaj te osebe, sposobnost te osebe. In pomembnosti imena so se zavedali tudi narodi kasneje. Indijanci, vemo, vsak imel svoje ime po sposobnostih. Stari Latinci so imeli celo rek nomen est omen, kar pomeni ime določi človeka. Oče, hvala ti za to jutro in hvala ti, da bomo danes govorili isključno o tvojem imenu, kajti tvoje ime je tisto, katero odrešuje, tisto, katero dela spremembe v naših življenjih. In oče, prosimo te, da tega jutra nihče izmed nas ne bi šel takšen domov, kot je prišel, da je bil spremenjen, opogumljen, potolažen, ozdravljen. Oče, vse to je mogoče v tebi, kateri pot utiraš, kateri delaš čudeže, kajti zvesi in ti si luč v temi. Haleluja. V Jezusovem imenu se ti zahvaljujemo za to, kar boš ti storil danes in naslednje dni v naših življenjih. Amen. Amen. Odprimo svoja pisma Filipjanom, drugo poglavje, vrstice 6 do 11 bomo brali. Čeprav je bil namreč v podobi Boga, se ni ljubosumno oklepal svoje enakosti za Bogom, ampak je sam sebe izpraznil tako, da je prevzel podobo služabnika in postal podoben ljudem. Po zunanjosti je bil kakor človek in je sam sebe ponižal tako, da je postal pokoren vse do smrti, in sicer smrti na križu. In poslušamo naprej. Zato ga je Bog povzdignil nad vse in mu podaril ime, ki je nad vsakim imenom, da se v Jezusovem imenu pripogne vsako koleno biti v nebesih, na zemlji in pod zemljo. In da vsak jezik izpove, da je Jezus Kristus Gospod v slavo Boga Očeta. Kaj nam pravi, kaj nam predstavlja ime Jezus? Ime Jezus nam daje pod prvo točko, nam daje odrešenje. Kajti odrešenje je v imenu Jezus. Ampak ker je med nami so ljudje, ki mogoče ne poznate še, kaj to pomeni sploh, oziroma vi, ki boste to poslušali. Božja beseda pravi, kazen za greh je smrt. In vsi mi smo grešili in smo brez Božje slave. Vprašanje, kaj je greh, vrnimo se na začetek. Adam in Eva sta grešila zaradi tega, ker nista bila poslušna Božjim zapovedim. In greh je to, neposlušnost Božjim zapovedim. Kaj so Božje zapovedi? Ne vemo. Bog se nam povesti razodeva, razodeva se nam pa predvsem v tej knjigi. Vzamimo jo in bomo videli, kaj je greh. Vrstica Janez 3.16 nam govori o tem, da je Gospod na neki točki, ko je videl, da ljudje so neposlušni in ne morejo biti poslušni Božjim zapovedim, je poslal rešitev svojega sina Jezusa Kristusa. Pravi, Bog je tako vzljubil svet, da je poslal svojega edinorojenega sina, da bi se nihče, kdor vanj veruje, ne pogubil, te več bi imel življenje, večno življenje.
In Bog namreč svojega sina ni poslal na svet, da bi svet sodil, ampak da bi se svet po njem rešil. Kdor vanj veruje, se mu ne sodi. Kdor pa ne veruje, je že sojen, ker ne veruje v ime edinorojenega Božjega sina. Ime Jezus je dano od Boga. Spomnimo se, nadangel Gabriel je prišel k devici Mariji in je rekel, dekla, spočela boš, rodila boš sina in daj mu ime Jezus. Jezus v hebrejščini pomeni Ješua ali Jošua, pomeni Bog rešuje. In to ime izraža hkrati njegovo identiteto in tudi njegovo poslanstvo, odrešenik. To ime je bilo priljubljeno v stari zavezi tistega časa. Je podobno ime Jozue. Poznamo Jozue, je tisti, kateri je odpeljal ljudstvo, ki je tavalo 40 let v puščavi, v obljubljeno deželo Kanaan. In prav tako naš Ješua je tisti, kateri nas je izpeljal iz služnosti greha v obljubljeno deželo. In ta obljubljena dežela so nebesa. In celotno celo pismo govori o temu, kdo je odrešenik. Veliko mojih sodelov prijateljev govori o tem, saj več poti do Boga. A Sveto pismo nam jasno v apostolskih delih 4.12 govori takole. V nikomer drugem ni odrešenja, zakaj pod nebom ljudem ni dano nobeno drugo ime, po katerem naj bi se mi rešili. In nekje naprej govori, in vsi, ki kličejo Gospodovo ime, bodo rešeni. Odrešenje v imenu Jezus pomeni osvobojeni greha in njegovih posledic. Po drugo, oblast. Brali smo, da se bo vsako koleno pripognilo pred njim. Ime Jezus je nad vsakim drugim imenom. In če so temu imenu podrejeni Božji angeli, hudiči njegovi demoni, potem je v njegovem imenu podrejena vsaka bolezen, vsak nemir. Kajti naš Gospod je na križ Golgote nesel ne samo naše grehe, temveč tudi vse naše bolezni. Če mi to verujemo, se nam bo zgodilo. Jezusu je bilo dano gospodstvo do očeta in maziljenje po svetem duhu in to gospodstvo nima omejitev. Ko je Jezus Kristus umrl in vstal od mrtvih, se prikazal učencem in rekel, dana mi je vsa oblast na zemlji in v nebesih. Vsa oblast. Priznali to narodi ali ne. Brez izjem. Sovražnik pozna in razume, da je v imenu Jezus moč. Pravi Božja beseda, ti veruješ, da je Bog eden. Prav imaš. Tudi demoni verujejo, a trepetajo. Sovražnik, hudič, ki hodi okoli nas kot rjoveči lev in gleda, koga bi požrl, se trese ob imenu Jezus. Zbeži ob imenu Jezus. In njegova naloga je, da nas, kristjane, ki smo predali življenje Jezusu, drži v verigah. Tisti, kateri niso predali, so že itak njegovi. Ampak nas drži v verigah. To je nemogoče. Jezus ne dela več čudežev. Bili so v tistem času apostolo. Nemogoče je ozdravjeti v imenu Jezus. Frustrirani smo, zaradi tega, ker ne verujemo njemu, kateri je rekel, verujte in zgodilo se vam bo. Spomnimo se deklice, ki je bila obsedena, imela je duh jasnovidnosti. Jasnovidnost, demonski duh, pravi Božja beseda. In je letela za Jezusovimi učenci. In 3 dni jih je maltretirala, oznanjala jih. Ona je govorila, kdo so oni in zakaj so prišli. Ampak Pavel se je nekega trenutka naveličal in je rekel,
V imenu Jezusa Kristusa, v imenu Jezusa Kristusa ti zapovedujem, pojdi iz nje. In pri priči jo je duh zapustil. Ukažimo ozdravljenje in zapretimo demonu v imenu Jezusa Kristusa. In se bo zgodilo, verujmo. Gremo naprej, Jezus je upanje narodov. Še enkrat, vsi narodi bojo nekega dne padli pred kolena našega gospoda, priznali ali ne. Prerok Izaija je stoletja pred Jezusovim prihodom napovedal, da bo Bog poslal ljubljenega služabnika, ki bo ga napolnil z duhom in da bo narodom oznanil sodbo. In naprej, in v njegovo ime bodo upali vsi narodi. Vključno z islamskimi narodi, hindujci, budisti, vsi. Vprašanje je, ali bodo priklonili svoja kolena sedaj, ko je še čas milosti, ali takrat, ko časa milosti več ne bo in nobenega upanja za njih. In Kristusovo ime je upanje narodov in govoriti narodom to ime, to je njihovo veliko upanje. In zato nas je Gospod poslal, pojdite in oznanite moje, po vsem ljudem na svetu, vsem narodom, kdo sem, kaj sem. In tisti, ki ima oblast, ima tudi veliko sovražnikov. In Božja beseda v pregovorih pravi takole, Gospodovo ime je utrjen stolp, pravični se zateka vanj in je na varnem. Haleluja. Tretja točka, ki nam jo daje naš Gospod, je nova identiteta. Ime Jezus nam daje novo identiteto. Zanimivo, da je izmed vseh imen izbral ravno to ime, s posebnim razlogom, kajti krstimo se v imenu Jezus Kristus, prejmemo njegovega duha, verujemo v njegovo ime in potem prevzamemo njegovo identiteto in se preobražamo na sliko našega Gospoda. Poglejmo nekaj privilegijev, ki jih dobimo z novo identiteto. Veliko jih je, a naštel bi samo 5. Kot prvo v pismu, Janezovem pismu, prvo poglavje 11-12, beremo takole. V svojo lastnino je prišla, toda njeni je niso sprejeli. Tistim pa, ki so jo sprejeli, je dala moč, da postanejo Božji otroci vsem, ki verujejo v njeno ime. Vera v Jezusovo ime, draga cerkev, nam da privilegij, da postanemo Božji otroci in s tem del njegove družine. Danes živimo v času, ko se ljudje sprašujejo od ta majhnih, malo večjih, najstarejših, kdo ali kaj sem jaz, zakaj sem tukaj, kaj je smisel mojega bivanja tukaj, kaj je smisel mojega življenja. Odgovor je, sprejmi Jezusa v svoje življenje in dobil boš smisel. Postal boš nova stvaritev, postal boš del Božje družine. Božji otrok se boš imenoval. In ne samo to, da boš ljubljeni Božji otrok, postal boš tudi dedič nebeškega kraljestva. In pričevanja vseh ljudi, ki so sprejeli Jezusa, so to, on je zlomil verige, on je naredil, on nas je osvobodil, on nas je ozdravil. Torej ti, ki ga še ne poznaš, čas je. Preden smo sprejeli Jezusa, pravi Božja beseda, smo bili duhovno mrtvi. Mi nismo mogli razumeti duhovnih stvari. Za nas je to bila neumnost. Bili smo hudičevi otroci. In vemo, kako ravna hudič z svojimi otroci. Poglejmo v svet, kaj se dogaja okoli nas. Ampak sedaj, ko smo dobili novo identiteto, ko smo postali Božji otroci,
smo poklicani, da oznanjamo Jezusovo ime in v njegovem imenu, v moči njegovega imena, bo prihajalo do sprememb. To nam daje identiteta imena Jezus. Kot drugo, ekskluzivnost. Nova identiteta v Jezusu nam daje ekskluzivnost. Sliši se fancy, ekskluziva. Wow, samo jaz, samo mi in nihče drug. Res je, ampak v eni zadevile. Uporaba imena Jezusa Kristusa je ta ekskluziva. Uporaba imena Jezusa Kristusa je namenjena le spreobrnjenim in deluje po veri vanj. Za tiste, ki so njegovi. Božja beseda to trditev potrjuje v priliki o duhovniku, judovskem duhovniku, ki je imel 7 sinov. Se spomnite, Skeva. Oni niso poznali Jezusa, ali oni so videli Pavla, kako oznanjuje Jezusovo ime in kako v moči tega imena so ljudje ozdravljeni, kako demoni izhajajo iz njih. In seveda teh 7 sinov si je tudi želelo, pa tudi mi bi to imeli. Mi bi imeli to moč. In so šli in so oznanjali v imenu Jezusa. To, da demon jim je rekel, hudič jim je rekel, Pavla poznam, on je Jezus, kdo ste vi? In vemo, kaj je sledilo, rasturil, raztrgal jih je, pretepel jih je, goli so pobegnili od njega. Kaj ti niso poznali Jezusa? Prav tako, če kličemo Jezusovo ime v neveri, ne bo delovalo. Pravi Božja beseda, verjemite in se vam bo zgodilo. Kličimo ga z avtoritetom in z razumevanjem. Božja beseda pravi, malo vere, malo rezultatov. Veliko vere, več. Če pa sploh ne molimo v tem imenu in ga ne poznamo, ni sprememb. Tretji privilegij, ki ga imamo v imenu Jezus, je eksplozivna moč. O tem smo pred 2 tednoma malo govorili, se spomnite? Dunamis. Grška beseda dunamis. Kasneje je dinamit. Buf! Eksplozivna moč. To nam daje naš Gospod. In v Janezovem evangeliju 14.13 beremo takole. Karkoli boste prosili v mojem imenu, bom storil, da bo oče poveličan v sinu. Draga cerkev, karkoli bo storil. Zaupajmo. Če je v skladu z njegovo voljo, seveda. In zavedati se moramo te eksplozivne moči, ki jo mi imamo in jo razvijati. In spomnimo se odlomka iz apostolskih del 3.6, ko Peter pravi, v bistvu, hromi od rojstva je pretempljen. In on prosi za miloščino. In Peter pravi, srebra in zlata nimam. Dam ti pa, kar imam. Kaj je rekel? V imenu Jezusa Kristusa Nazarečana, hodi! Prijel ga je za desnico, dvignil ga je, stopala sem utrdela in je šel. In je oznanjal njegovo ime. Zakaj? Zaradi tega dunamisa, zaradi tega eksplozivne moči, ki mi imamo v imenu Jezus Kristus. V molitvi. Bože. Ne, on jo bi ljubil in on bo storil. Včasih takoj, včasih počakaj. So pa tudi določeni ljudje z določenimi hibami, pomankljivostmi za to, da se izkaže Gospodova moč o pravem času. Slepec, ki se je rodil, je bil slep od rojstva. So mislili, zakaj je grešil on ali njegovi starši, da je slep.
Ne, ne, zato da se razodene moja dela. In Jezus ga je ozdravil. Ob njegovem času. Ob njegovem času. In kaj pomeni ta dunamis Božja moč? Pomeni, da imamo oblast in dostop do neomejene Božje moči. Ona ozdravi bolne, ona izžene demone in ona dela čudeže. Brali smo, morje se je razpolovilo. Tudi danes deluje. Ne poslušajmo skupnosti, katere pravijo, to je bilo takrat, za časa apostolo. Jemljajo nam privilegij, ki ga imamo v imenu Jezus Kristus. Aleluja! Jemljajo nam dunamis. To so naši bratje, naše sestre, naj Gospod blagoslovi. Skupaj bomo v nebeškem kraljestvu. Ali mi želimo več. Amen? Amen. In ta moč ne temelji na naši moči ali sposobnosti. Kakoli se vam zdimo fit, zdravi, močni, mogočni. Ne, ne, po naših sposobnostih, ampak na naši veri in odvisnosti od Boga. To je nadnaravna moč, ki spreminja življenje ljudi in situacije. Iz črnega v belo. Iz greha 180 stopinj v življenje, v svobodo, v svetost. To je ta moč, ki nam jo daje naš Gospod. In to je moč, ki prinaša odpuščanje. Imamo problem z odpuščanjem. Upam, da nimamo. Odpuščanje. Osvoboditev. Od vseh vrst odvisnosti. Od malodušja. Od depresije. Od vsega. In ne nazadnje, to je moč, ki nam daje, kot smo rekli, odrešenje, kar je bistvo naše vere. In bistvo naše vere je kaj? Ma ne to, če bomo vstali iz vozička. Je to bistvo naše vere. To je lahko posledica naše vere. Bistvo naše vere je odrešenje naših duš. In zato ime Jezus. Bog rešuje. Aleluja. Aleluja, sestra. Aleluja. In če mi to verjamemo, pa pojdimo na teren. Pojdimo na teren in povejmo ljudem, da jih Jezus ljubi, da jih Jezus želi zaščititi, da jih kliče v svoj objem, da so grešniki naj se pokesajo. Ej, pomembno. Kesanje. Česa? Česa? Od greha. Od greha. Brali smo. Nepostavnosti. Preloma Božjih zapovedi. Ljubi svojega bližnjega, kakor samega sebe. Evo. Ljubi Boga. Evo. Ne, ni tega. Od tega reši. In pred časom, pred kratkim v bistvu, sem poslušal en podcast našega brata, ki je govoril o tem, zakaj je tako malo čudežev na zahodu. Zakaj se tako malo dogaja. In zato, ker mi jemljemo vse, delimo naravno, to je naravno, to je nadnaravno. Ja, še to ne verjem, nadnaravno je naravno in ostanemo tu, kjer smo. V Indiji, ko je bil dol v Indiji, pravi njihovo dojemanje, veste kakšno je? Vse je nadnaravno. In ko v Indiji, tam so prebojenja, v Indiji, ko bere moj brat ali sestra, pojdi in ozdravi v imenu Jezusa Kristusa, on nema pojma, kaj je naravno. On gre in ozdravlja v imenu Jezusa Kristusa, ker mu daje dunamis, ker mu daje to eksplozivno moč. Aleluja! Aleluja! In spomni se brata Vujičiča, Nika Vujičiča, poznate, možakar brez nog, brez rok,
Želel je narediti samomor, bil zagrenjen, a hodi po svetu z radostjo v srcu. Oznanja evangelij Jezusa Kristusa, oznanja njegovo ime. Milijoni ljudi je prišlo ga poslušati, tudi v Sloveniji na tisoče in tisoče. Mogoče samo kot atrakcija, da vidijo, ne vem, spako, da vidijo ne vem koga. In ta Nik, naš brat, on je dejal takole, želel sem narediti samomor. Nisem imel upanja. To, da ko je Jezus prišel v moje življenje, je to se spremenilo. In sedaj on, kateri nima ne rok, ne nog, je najboljša priča za to, da Jezus je dunamis. Eksplozivna moč. Morda se še ne manifestira na njegovem fizičnem telesu. Roke, noge mu niso zrasle. Ampak, pogledajte njegove posnetke. Zdela vse to, kar počenjamo, mi, ki imamo vse. Celo poročil se je, ne vem koliko, 4 otroke ima, mislim, da ne vem koliko. Haleluja. In Gospod ga uporablja. Če bi imel roke in noge kot jaz, vprašanje. Sedaj ga pa uporablja takšnega, kot je, za njegovo slavo. Amen. In Nik pravi, jaz imam pri postelji, imam čevlje. On veruje, da bo lahko hodil. Haleluja, naj se mu zgodi. Gospod ve, v njegovem času. Morda bo to v nebesih, ampak tam bo skakal kot jelenček. Gremo naprej. Zadnji dve točki sta malo nenavadni. Žrtev, darovanje, blagoslov. Kakšen je to privilegij? Pravi Bož, beseda pravi, Gospod poplača te, ki ga ljubijo. Spomnimo se stare zaveze in zgodbe o Abrahamu in Izaku. Abraham in Sara nista mogla imeti otrok, v pozni starosti jim je Gospod dal Izaka. In čez leta je Gospod rekel, zdaj pa tega svojega edinca pridi in ga daruj, zažgalno daritev. Daruj ga. In Abraham je šel, ni pomišljal v veri in ga je hotel darovati, potem je Gospod, vemo, zgodbo ga je zaustavil in dal drugo žrtev. Ampak, veste, kaj se je zgodilo? Zgodilo se je to, da je Gospod mu to štel v pravičnost. In ker je veroval Gospodu, ga je blagoslovil. In potem je rekel, da množil te bom in v tvojem semenu se bojo blagoslavljali vsi narodi. Torej, žrtev, darovanje, blagoslov. In na istem mestu, to je bilo na kraju Morija, toliko, mislim, ne vem, 1800 let ali koliko je bilo, ne vem, 1800, par stoletij kasneje rečemo, je Gospod naredil isto. Bog Oče je daroval svojega sina, Jezusa Kristusa, da bi mi imeli večno življenje. In tamo preberimo Galačanom 2. poglavje 20, ta vrsta. Pravi takole. Poslušajte, je pomembno. Ne živim več jaz, ampak Kristus živi v meni. Kolikor pa zdaj živim v mesu, živim v veri v Božjega Sina, ki me je vzljubil in daroval zame sam sebe. Torej, ne živim več jaz. Ne živim več jaz. In ko se pogovarjam z svojo kolegico, ona ne razume te žrtve. Jezus, ja, Bog, ja, vse super, verjamem v Jezusa, ne verjame pa v, da je umrl za njene grehe na križu Golgote. To ne verjame. Žrtev, nekaj tujega. Samo ljubezen, darovanje iz srca. Brez žrtve ni ostalega. In draga cerkev, vemo, kaj je največja žrtev. Kaj je za vas največja žrtev? Največja žrtev je umreti samemu sebi. Umreti samemu sebi je največja žrtev. In to je najtežje. To je najtežje. A Jezus pravi, mi radi imamo vse to našo prtljago. Radi imamo, postimo jo pred vrati cerkve, tu malo haleluja, gremo, vzamemo, gremo nazaj. Pa to ne sme tak biti. Pa verjamem, da ni. V večini primerov verjamem, da tako ni.
Pravi Jezus, vzemite nase moj jarem in učite se od mene, ker sem krotak in v srcu ponižen in našli boste počitek svojim dušam. Kajti moj jarem je prijeten in moje breme je lahko. Darujmo cerkev in ostali. Svoja življenja njemu čigar ime je odrešenje, takrat bomo umrli sami sebi, svojim poželenjem, hrepenenjem, razmišljanjem, vedenju, jaz vem, in umrli bo umrbo naš veliki jaz, naš ego. Jaz, Dušan Vidič, bo umrl. Jaz, Božji otrok, on bo živel. Amen? Amen. In peta točka, ta je malo nenavadna za privilegij. Mi smo še vedno pri privilegijih. Nekako sem si tak zamislil, da bi bilo zelo pomembno, da to povemo. Da čeprav bomo mi sebe žrtvovali, čeprav bomo dali svoja srca za te ljudi, se izpraznili, kaj imamo, jih ljubili, veste, kaj se bo zgodilo. Pa evo, točka je že naprej dana. Preganjani bomo. Mi imamo preganjani, hudo, ja, hudo preganjani. Vprašanje je, ali si zaradi imena Jezus Kristus preganjan? Če nismo, to vprašanje, kje smo? Kam pelje naša pot? Čigavi smo? Imam brata, ki 20 let v službi, pravi on v službi, nišče ne ve, da je on kristijan. Zarazjokat se ljudje, moji dragi bratje. Pravi, druga Timoteju 3.12 pravi, sicer pa bodo preganjeni vsi, ki hočejo res pobožno živeti v Kristusu Jezusu. Je to obljuba? Pa zaenkrat se nam zdi se nam strašno. Strašno se nam zdi, preganjali bomo. Ampak poglejmo Sveto pismo. Nova zaveza. Ma vsi so bili preganjani. Pavel govori 2. Korinčanom 23.28. Pravi, večkrat vječan, vječi, večkrat. Bičan, kamenjali so ga, kamenjan. Večkrat smrtni nevarnosti. V trudu in mukah, lakoti in žeji. Mrazu in goloti. Je bil Pavel in vsi ostali. Zaradi imena, o katerem danes govorimo, mogočnega, čudovitega imena Jezus. In ta isti Pavel, ki je vse to doživljal, on je iz ječe je celo pisal. On je pisal skupnostim, brato in sestra, o evangeliju, o veselju, o radosti, peli smo o radosti, ki jo ima v Gospodu Jezusu Kristusu. Kljub temu, kar sem zdaj naštel. Svet možakar. Veste, kaj se je z njim zgodilo na koncu? Caka! Obglavljen je bil. Obglavljen zaradi imena Jezus. Vsi apostoli, razen Janeza, ta je bil najmlajši, njega so izgnali na Patmos, otok Patmos, vemo, Razodet je tam napisal. Vsi apostoli so bili pogubljeni. Pogubljeni. Peter je bil križan, Štefan kamenjan. Izmišljivali so se razno razne načine, kako pogubiti Jezusove sledilce. Ali delovali so neustrašno in, draga cerkev, v zgodovini človeštva samo Bog ve, koliko je bilo krščanskih mučencev. Skozi stoletja, a bili so od samega začetka, to so sami začetki. In danes, tako sem zasledil eni viri, pravijo letno 170 tisoč ljudje je preganjano ali usmrčeno zaradi imena Jezus Kristus. Knjiga Poslednji kristijani, ki sem je nazadnje bral, govori o izgonu, o genocidu nad kristijani na vzhodu. Vsi ti pobiti, preganjani. In kaj jih motivira? Kaj nas motivira? Naša življenja so polnosti, popolnosti posvečena Jezusu Kristusu. In če tega ni, naj nam Gospod pomaga.
In sedaj, ne, sedaj tale, zakaj privilegij preganjanje? Poslušajte Gospodovo besedo, Matej, 5. poglavje, vrstice 11-12. Blagor vam, kadar vas bodo zaradi mene zasramovali, preganjali in vse hudo o vas lažnivo govorili. Se nam to dogaja? Vsak dan. Veselite se in radujte se, kajte vaše plačilo v nebesih je veliko. Amen? Amen, amen. Smo pri koncu. In pogledajte, šli smo skozi to čudovito ime Jezus. 5 točk nove identitete. Začeli smo z odrešenjem, nekako zaključili z preganjanjem. To je krok, neprekinjeni krok našega življenja v Jezusu Kristusu. Kajti odrešenje pomeni delovanje, Božji otrok, smo rekli, dunamis, žrtev, darovanje. In posledica vsega tega je preganjanje. Oče, hvala ti za to besedo. Oče, hvala ti, da je tvoje ime samo ime na papirju, je samo beseda. Če mi ne verjamemo v to, kar si ti storil na križu Golgote, če mi ne verjamemo v odrešensko delo, Oče, hvala ti za to, da boš ti v nas naredil hrepenenje po tem, da bi tvoje ime razglašali po vsem svetu, da bi izpolnjevali to, za kar si nas poslal. Pojdite, pojdite in iznanite moje ime. Draga cerkev, v imenu Jezus je odrešitev, je ozdravitev. Naš Gospod je tisti, kateri lomi vse vezi. Naš Gospod je tisti, kateri si zasluži hvalo in slavo. In naš Gospod je tisti, pred katerega bojo padli vsi narodi tega sveta. Kajti On je upanje. Jezus je upanje narodo. In v njem lahko zajemamo moč.